Torej, težave z suhimi očmi so lahko bodi si posledica tega, da se spreminja sestava naših naravnih solz, niso več tako mazljive, postajajo preveč vodnate, torej se spreminja njihova sestava, ali pa jih je premalo. Razlogi za to so lahko različni, lahko gre za hormonske spremembe, lahko gre za klasičen razvoj v življenju, kjer z samim staranjem te sposobnosti nastajanja solz in pa mazljivosti solz se spreminjajo. Lahko je to posledica drugih bolezni, lahko je tudi stranski učinek določenih zdravil. Razlogov je lahko veliko. Težave so lahko občasne, lahko so pa tudi kronične. Kada so kronične, govorimo bolj o sindromu suhega očesa. Kada so občasne, si lahko pri teh stvarih tudi zelo lepo pomagamo na naraven način. In o tem bom govoril v eni od naslednjih zelenih minut. Farmedika, vaš partner pri zdravju.